Dobro, lepo zdrav vsem skupaj, ura je ta prava, res da nas je malo malo, ampak bomo bolj na komod, se pravi, bo malo bolj zraka vmes z nami, tako da jaz upam, da bomo, ne glede na to, da smo malo manj prisotni, tudi uspešno speljali našo, bom rekel, 14. sejo občinskega sveta občine Sežana. Jaz vas bi prosil, da se že uvodoma prijavite na prvo glasovanje, da malo pogledamo, kdo so prisotni. Med temu jaz povedal, kdo so se vse opravičili. Do zdaj so se opravičili Vanja Jelen, Jernej Bartolato, Matej Glavina, Tadej Marušič, Deni Ristovski in Katja Simonič-Knežević. Dejan Gmajner, upam, da bo še prišel. 13. V redu. Vse je važno, da smo 13 prisotnih članov občinskega sveta, torej svet lahko zaseda in tudi odloča. Predlagam, da in gremo kar naprej. Podajam dnevni red v razpravo in sicer v obliki, ki ste ga prejeli. Jaz bi pri takoj na začetku povedal sameno zadevo. Včeraj smo imeli tudi sestanek svetniških skupin in na mizo v tem tednu mi je bil podan tudi predlog za razširitev dnevnega reda od gospoda Terca in smo se pogovarjali včeraj, da v bistvu je bilo podano tako, no, da bi danes dodali točko dnevnega reda, malo več razprave o temi satelitskega urgentnega centra, kje smo, kaj se dogaja in kako se planira za naprej. Jaz mislim, da in sem tudi mu povedal, da bi to smatral bolj kot vprašanje, bomo pripravili točne odgovore. Jutri imamo mi namreč sestanek, vsi štirje župani plus člani sveta in pa strokovne službe, vključno z obema novo direktorico, ki bo in pa zdajšnjo vede direktorico na to temo, da opredelimo neke idejne zasnove. Smo v fazi nekih idej in dogovorov in se mi zdi, da ne bi bilo dobro, da danes tukaj razglabljamo nekih stvarih, ki niso dogovorene, tako da po jutrišnjem sestanku bomo točno vse napisali, svetniki boste tako vsem seznanjeni, tako da tukaj mislim, da ni nobenih skrivalnic. Bomo pa potem na naslednji seji imeli sigurno lahko kaj več na to temo, ko bomo imeli že malo bolj razdeljeno. Ok, v tej priliki pozdravljam tudi Dejan, tebe, tako da nas je 14 in eden več, tako da. Evo, podajam dnevni red v razpravo. Če ni, potem zaključujem razpravo in vas sprašujem, da potrdite dnevni red v predlagani obliki, kot ste ga prejeli, z gradivom za sklič današnje seje. Hvala lepa, 14 prisotnih, vseh 14 je potrdilo dnevni red. Torej, lahko gremo po dnevno redu in sicer prehajamo na prvo točko dnevnega reda. To je potrditev zapisnika in pregled realizacije sklepov 13. seje občinskega sveta z dne 13.6. ter prve dopisne seje občinskega sveta z dne 1.7. in druge dopisne seje občinskega sveta z dne 6.8. Jaz bi na hitro samo preletel, kaki so bili sklepi, da malo osvežimo, pa da bomo potem bi predlagal, da glasujemo, če se da, za vse tri, če ne bomo imeli kakšnih večjih pripomb. In sicer, samo sekundo, najdemo tukaj, se pravi 13. seja, ki smo imeli 13. junija in smo obravnavali, najprej smo imeli tisto redakcijsko, smo potrdili zapisnik 12. seje občinskega sveta s tisto dopolnitvijo, ki je predlagal Tadej Marušič. Po drugo točko dnevnega reda smo imeli predlog sklepov izdaje soglasja k povišenju cen storitev čiščenja odpadne vode na čistilni napravi Sežana, kar smo tudi sprejeli. Potem smo naprej imeli, pod tretjo točko smo obravnavali in sprejeli tudi odlok o rebalansu proračuna občine Sežana za leto 2024, po skrajšanem postopku. Potem smo imeli četrta točka predlog sklepa o razporeditvi presežka prihodkov nad odhodki javnega zavoda zdravstveni dom Sežana smo tudi sprejeli. Imeli smo peto točko sklepa o ukinitvi statusa grajenega javnega dobra na nepremičnini katastrske občine Veliko Polje, dve parceli. Šesta točka predlog sklepa o podelitvi priznanja občine Sežana za leto 2024, ki smo jih uspešno podelili tudi na občinskem prazniku. In pod sedmo točko so bila vprašanja pobude in odgovori. To je, bom jaz kar vse tri na hitro šel, no, potem smo imeli
prvo dopisno sejo, na kateri smo obravnavali, in sicer smo imeli 1. julija, obravnavali pa smo predlog sklepa v zvezi z dopolnitvijo akta o ustanovitvi enosebne družbe z omejeno odgovornostjo Inkubator Sežana s prečiščenim besedilom akta, gre za v bistvu uvrstitev dejavnosti proizvajanja električne energije, to smo tudi sprejeli, in druga dopisna seja pa smo imeli 6. avgusta in imeli smo točko priprave občinske celostne prometne strategije občine Sežana, seznanitev z to prijavo na razpis, ki ga je država organizirala za, bom rekel, regijske cestne strategije. Evo, podajam razpravo v zapisnike, vse tri. Če ni, potem bi predlagal, da kar z enkratnim glasovanjem potrdimo vse tri zapisnike, bi prosil. Hvala lepa. Od 14 prisotnih je 14 tudi potrdilo vse tri zapisnike, zato prehajamo na tretjo točko, na drugo točko dnevnega reda, in sicer predlog sklepa o potrditvi cene storitve javne službe odvajanja in čiščenja odpadne vode ter cene povezane z nepretočnimi greznicami, obstoječimi greznicami, malimi komunalnimi čistilnimi napravami in določitev subvencije med potrjeno in zaračunano ceno v občini Sežana. Uvodno obrazložitev bo imela Lejla Kastelic, jaz bi pa samo še rad dodal, da ste na mizo prejeli tisto, kar smo še enkrat pogovarjali, da je lažje razumljivo, smo zaprosili vodovod Sežana, da pripravi en informativni izračun položnice, kaj pomeni stanje, ki ga imamo sedaj, oziroma kaj bo potem, če bomo danes prejeli ta popravek cene. In jaz bom že uvodoma rekel, da mi je res v zadovoljstvo, da vse enkrat sprejmemo kako odločitev, ker bomo cene določenih stvari znižali. Lejla, bi prosil za obrazložitev. Hvala, lepo pozdravljeni. Dne 5.9. nam je Kraški vodovod dostavil elaborat o oblikovanju cen odvajanja odpadnih voda in storitev povezanih z nepretočnimi obstoječimi greznicami in malimi komunalnimi čistilnimi napravami. Uredba narekuje, da ceno storitve posamezne javne službe za območje občine predlaga izvajalec elaboratom o oblikovanju cene in jo predloži pristojnemu občinskemu organu v potrditev. Veljavne cene, ki jih trenutno imamo, so nespremenjene od 1. junija lansko leto. Ta cena opravljanja storitev javnih služb se obračuna na podlagi opravljanja storitev posamezne javne službe, ko se ugotavlja najmanj enkrat letno dejansko količino opravljenih storitev. Pri oblikovanju novih cen pa se načrtujejo, pa se upoštevajo načrtovane količine upravljenih storitev, načrtovani stroški in prihodki izvajalca za prihodnje obdobje. Cena storitve javne službe odvajanja in čiščenja odpadnih voda je sestavljena iz omrežnine, to je del cene, ki pokriva stroške amortizacije, stroške infrastrukture, saj izvajalec javne službe plačuje občini Sežana najemnino v višini amortizacije in je kot taka zanj strošek, ki se potem prevali na dejanske uporabnike, ki morajo za storitev čiščenja pač plačati vse stroške. V predračunsko ceno upravljanja storitve odvajanja in čiščenja komunalne vode pa so vključeni stroški materiala, storitev, stroški dela, drugi neposredni stroški, proizvajalni stroški, upravni stroški, ki se zgodijo na tej dejavnosti. Če so potrditvi cene, pristojni občinski organ lahko tudi odloči, da potrjena cena storitve javne službe ne bi pokrivala celotne cene, pač ima možnost oblikovati tudi subvencijo za del teh cen, ki jih potem pokriva iz občinskega proračuna. Torej, prvi del omrežnina se je zaračunala pač iz celotnih stroškov amortizacije porazdeljenih na število enot omrežnine na našem območju in v predlogu oziroma v elaboratu je predlagana cena izračunana 2,3982 evra. Če bi se občina odločila za 30% subvencioniranje te cene, kot je bilo sprejeto v preteklem letu,
bi ta subvencija na enoto omrežnine za osnovni vodomer znašala 0,7195 evra. V elaboratu je tudi prikazan izračun stroškov izvajanja dejavnosti in iz tega izhaja, da je cena storitve odvajanja odpadne vode 0,2720 evra na kubični meter porabljene pitne vode. To pomeni konkretno na sami storitvi odvajanja odpadnih voda na kanalizaciji 5-odstotno povečanje, na omrežnini pa pride do 13-odstotnega zmanjšanja. Medtem, ko je v nadaljevanju izračunana še cena za storitve povezane z odvozom odpadnih voda iz greznic in malih komunalnih čistilnih naprav, v predpostavki pač, da se ta storitev izvede v vsakem gospodinstvu enkrat v obdobju 3 let v količini 4,5 kubike. In v to ceno je vključeno tudi čiščenje teh grezničnih voda na komunalni čistilni napravi v Sežani, ki jo ima, s katero upravlja podjetje Petrol. Preračunska cena za greznične vode pa znaša 0,3429 evra na kubični meter porabljene pitne vode. V preteklem letu je bilo tudi potrjeno subvencioniranje cene storitve za male komunalne čistilne naprave v višini 50%, tako da bi cena s 50-odstotnim subvencioniranjem za imetnike malih komunalnih čistilnih naprav znašala 0,1715 evra na kubični meter porabljene vode. Na grezničnih vodah gre torej za 7-odstotno povečanje cene v primerjavi z preteklim letom. Hvala. Okay, hvala lepa, Lejla. Mnenje podal Odbor za gospodarske dejavnosti in premoženjske zadeve. Prosim, predsednik Milan Škapin. Ja, hvala za besedo in lep pozdrav vsem skupaj. Odbor je tematiko obravnaval in na predlog sklepa podal pozitivno mnenje. Hvala lepa. Jaz bi med nami pozdravil tudi direktorja podjetja Kraški vodovod Sežana d.o.o. Primoža Turšiča, ki je z nami, če bo kako vprašanje. In na tej temi bi mogoče samo ta dve besedi samo okoli te položnice, ko sem rekel, to je potem vezano tudi še na naslednjo točko, ampak je, ker je položnica skupna za vodo in za odvajanje, tako da so potem rezultati, bomo na koncu mogoče še enkrat povedali. Gre pa za to, da so ena tabela za uporabnike, ki niso priključeni na javno kanalizacijo, ena pa na tiste, ki so priključeni. Pa bi kar dal v razpravo to točko dnevnega reda. Če ima kdo še kako vprašanje. Vse, če ne, bomo lahko tudi mogoče polje skupi še pri vodi, pa bomo pustili, da se bo tam, ko imamo itak vse iste akterje, ki so pri tej točki. Če ni, potem zaključujem to točko dnevnega reda. Pa mogoče res, ker se zadeve tako zelo zvezne, bi mogoče res naredili še to, da gremo še na tretjo točko, ki bomo imeli vodo, pa bi potem skupaj glasovali za obodva sklepa. Ok, jaz bi potem šel tudi na tretjo točko in sicer to je predlog sklepa o potrditvi cene storitve javne službe oskrbe s pitno vodo in določitve subvencije med potrjeno in zaračunano ceno v občini Sežana. In tudi tukaj bom prosil Lejla tebe za uvodno obrazložitev. Prav tako je bilo za področje izvajanja javne službe oskrbe s pitno vodo pripravljen elaborat s predlaganimi cenami za leto 2024. Tudi tukaj se je cena spreminjala zadnjič s 1.6.2023. Tudi tukaj se cena upravljena storitev ugotavlja najprej na podlagi dejansko upravljenih količin in potem nova cena se oblikuje na načrtovanih količinah in načrtovanih stroških za prihodnje obdobje. Tudi na področju oskrbe s pitno vodo je cena sestavljena iz omrežnine in iz vodarine, to je drugi del cene. V stroške omrežnine pri oskrbi s pitno vodo je del omrežnine je namenjen pokrivanju stroškov amortizacije oziroma najemnine in se zaračunava v tej višini. Drugi del cene omrežnine pa predstavlja stroške
rednega vzdrževanja, obnove priključkov na javni vodovod, ki so ena izmed nalog izvajalca javne službe. Torej, del cene omrežnine, ki izhaja iz stroškov amortizacije, znaša 3,7673 evra za osnovni vodomer, drugi del cene pa, ki se nanaša na vzdrževanje vodomeru, pa 2,0263 evra na mesec za osnovno dimenzijo vodomera s faktorjem 1. Skupaj je torej omrežnina 5,7936 evra. V preteklem letu je bilo potrjeno subvencioniranje omrežnine v višini 30%. Prav tako je tukaj pripravljen izračun za 30% subvencioniranje, ki bi za osnovni vodomer znašalo 1,1302 evra na mesec. Drugi del cene pri oskrbi s pitno vodo je vodarina, ki pokriva stroške upravljanja javne službe in se zaračunava za dobavljeno količino pitne vode v kubičnih metrih. Iz elaborata izvajalca izhaja, da je nova predlagana cena 1,4055 evra za kubični meter porabljene vode. Torej, gre za precejšnje znižanje, v višini 25% v primerjavi s ceno, ki je bila potrjena v preteklem letu. To znižanje je pač posledica tega, da je strošek električne energije se precej znižal v primerjavi s preteklim letom. In drugi razlog za to zmanjšanje pa je tudi ta višja cena za prodano vodo na obalo, ki se v bistvu kot posebna storitev odbija od stroškov, ki jih morajo plačevati naši uporabniki kot v sklopu izvajanja javne službe. Okay, hvala lepa, Lela. Tudi tukaj mnenje poda Odbor za gospodarske dejavnosti in premoženjske zadeve, predsednik Milan Škopin. Ja, tudi na ta predlog sklepa je odbor podal pozitivno mnenje. Hvala lepa, odpiram razpravo in predlagam, da če bo kakšno vprašanje, lahko ali iz druge ali tretje točke glasovali, pa po sklepih bomo posebej, ker je vezano tudi na cene. Ne? Tako da, če do kakšno vprašanje, imamo tudi Primoža tukaj. Ja, Lara Gorjana. Hvala za besedo in pozdravljeni. Jaz bi rada samo vprašala, žal nimam takega izračuna, ki smo ga imeli zadnjič s sabo. Po spominu imam, da je bila razlika med greznico in malo čistilno napravo v tem, da je mala čistilna naprava bila primerljiva s ceno priključeno na javno kanalizacijo, oziroma je bila neka razlika med greznico in malo čistilno napravo, po spominu, za tiste male čistilne naprave, ki so izpolnjevale pogoje. To drži ali ne? Boš Lejla ti? Ali se je to ponotilo? Se pravi, da ne glede na to, ali je mala čistilna naprava, katera izpolnjuje, se pravi, da ima elaborat narejen in vse, kar pripada zaradi okoljske varnosti, ali se je ta cena zdaj ponotila ali ne? Hvala. Ne, lahko razložim. V bistvu tle je res prikazano samo za osnovne greznice, ni za male komunalne čistilne naprave. Bistvena razlika pa se potem, če gledamo položnico, izkaže zaradi okoljske dajatve, ki jo plačujemo uporabniki. Tisti, ki imajo male komunalne čistilne naprave, plačujejo to okoljsko dajatev v višini 0,05 evra. Tisti, ki so pa na greznicah, jo plačujo pa 0,528 evra, torej 10-krat manjša je okoljska dajatev na malih komunalnih čistilnih napravah in v bistvu na 10 kubikih vode je tu že 5 evrov. Ne? Okay. Potem je ta položnica, če bi imeli zdaj prikazano, še bistveno ugodnejša, kukar je recimo greznica. Ja. Okay. Hvala lepa, še kako vprašanje? Drago Pirec, ja. Ta cena, ki je tukaj zapisana 0,4, torej za storitev, ne, pri malih čistilnih napravah 0,34 je 50% subvencionirano, tako da je 0,17, ni 0,34. Tisto, ki je zeleno podčrtano, tako vidite.
No, sam to bi dal. Je tako, ja, prav? Prav? Tisto, ko je zelena počrtano, tam, ko je 0,34,29, tisto je 50% subvencionirano in to pomeni, da je 0,17,55, tako kot. Drži. Ok, še kako vprašanje? Če ni, potem bi zaključil razpravo na obe dve točki dnevnega reda in bi prosil, da glasujemo. In sicer, da glasujemo za četrt, dajmo peto, ko je zdaj gor, peto, pa bomo peto, šesto, sej to imamo. In sicer, peto, ja. In sicer imamo najprej sklep za odvajanje in čiščenje odpadne vode. Hvala lepo, od 14 prisotnih je 14 glasovalo za predlagan sklep in imamo še pod tretjo točko dodatno sklep. In sicer, da se potrdi ceno javne službe oskrbe s pitno vodo, kateri se zračuna vodarina v višini 1,4055 evra na kvadratni meter. In po drugim delom se cena storitev občinske gospodarske javne službe oskrbe s pitno vodo se subvencionira v delu, ki se nanaša na ceno uporabne javne infrastrukture omrežnine v višini 30%, kar na osnovno enoto vodomera s faktorem 1 predstavlja 1,1302 evra. Hvala lepo, 14 prisotnih je 14 svetnic in svetnic glasovalo za, torej tudi ta sklep je potrjen. Prehajamo na četrto točko dnevnega reda in sicer predlog odloka o dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Vrtec Sežana, skrajšan postopek. Gremo na prvo obravnavo in bi prosil za uvodno obrazložitev Tanjo Rauber. Tudi v mojem imenu. V novem šolskem letu bo začel delovati avtistični oddelek v enoti Lehte vrtca Sežana. Vrtec Sežana je v zvezi z vlogo za vpis v razvid izvajalcev javnoveljavnih programov vzgoje in izobraževanja prejel zahtevo Ministrstva za vzgojo in izobraževanje za dopolnitev ustanovitvenega akta. In sicer z dejavnostjo prilagojenega programa za predšolske otroke in vpisom enote Lehte v odlok. Da bi lahko čim prej odprli avtistični oddelek, je podan občinskim svetom vseh štirih občin ustanoviteljic predlog za sprejem odloka o dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Vrtec Sežana po skrajšanem postopku. Gre namreč samo za dopolnitev obstoječega odloka v dveh členih. In sicer dopolnjuje se 8. člen, tako da se vanj vključi enoto Lehte Sežana in dopolnjuje se 9. člen, ki v novem 4. odstavku določa, da zavod v okviru javne službe izvaja tudi kurikulum za vrtce v prilagojenem programu za predšolske otroke. No, pripravljen je tudi predlog novega ustanovitvenega akta, ki pa poleg teh dveh dopolnitev vsebuje tudi več prilagoditev in posodobitev v skladu z veljavno zakonodajo. Zaradi časovne stiske, povezane z odprtjem tega novega oddelka, smo se odločili, da z novim odlokom pač ga uvrstimo na eno izmed prihodnjih sej, in skupaj s pravilnikom sprejemo otrok v vrtec Sežana. Tako da zdaj je podan predlog samo za dopolnitev obstoječega odloka. Hvala. Okay, hvala lepa. Tako kot rekla Tanja, ja, v pripravi je nov odlok oziroma popravljen odlok usklajen z vso zakonodajo in pa tudi ta pravilnik o kriterijih za sprejem. To bomo imeli v kratkem, ampak moramo uskladiti s vsemi štirimi občinami, ker je to pač skupni javni zavod. Tako da mnenje k tej točki poda odbor za kulturo, šolstvo in šport, predsednik dr. Dejan Gmajner. Odbor je tematiko obravnaval na dopisni seji in daje pozitivno mnenje. Hvala lepa in odpiram razpravo v prvi obravnavi. Če ni, potem zaključujem
obravnavo, prvo obravnavo in podajam predlog sklepa na glasovanje, in sicer da se sprejme se predlog odloka o dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Vrtec Sežana v prvi obravnavi v predlagani vsebini. Hvala lepa. Soglasno je sprejet predlog sklepa v prvi obravnavi in prehajamo na drugo obravnavo. Tu lahko amandma poda župan ali vsak član občinskega sveta in sprašujem, ali ima kdo za vložiti amandma. Jaz sam ga nimam. Če ga ni, potem zaključujem tudi drugo obravnavo in vas prosim, da še enkrat glasujemo o predlogu sklepa, in sicer da se sprejme odlok o dopolnitvah odloka o ustanovitvi javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Vrtec Sežana v predlagani vsebini. Hvala lepa, tudi v drugi obravnavi smo bili soglasni, torej tudi ta sklep je sprejet. Prehajamo na peto točko dnevnega reda, in sicer poročilo o polletni realizaciji proračuna občine Sežana za obdobje 1.1.2024, 30.6.2024, seznanitev. Uvodna obrazložitev bo imela jaz in Karin, pa bi najprej prosil Karin, ker ima tudi pripravljeno kot prezentacijo. Jaz bom pa malo več povedal potem o investicijah, ki so se izvajali. Hvala za besedo. Lepo pozdravljeni vsi prisotni. Prejeli ste poročilo o polletni realizaciji proračuna občine Sežana za leto 2024. Če pogledamo kronološko, kako je potekal sprejem proračuna za leto 2024, je proračun bil sprejet v mesecu novembru 2023. Potem se je pa med samim izvrševanjem proračuna pokazala potreba po pripravi rebalansa, tako da je bil juniju sprejet rebalans in proračunska poraba je bila z rebalansom predvidena v višini 27,9 milijona. V samem rebalansu se je takrat vključilo ugotovljen prenos sredstev po zaključnem računu, ponovno so se ocenili prihodki, in pa spremembe so bile na odhodkovni strani, kjer so se vključile tudi nove proračunske postavke in spremenila poraba po nekaterih proračunskih postavkah. Sama realizacija prihodkov je v prvem polletju znašala 8,7 milijona evrov oziroma 36% in je glede na planirano višino in vsakoletno dinamiko prilivov v okviru načrtovanega. Vemo, da prihodki v proračunu ne prihajajo enakomerno, kajti navadno so v drugem polletju višji. V tabeli je prikaz realizacije prihodkov v prvem polletju leta 2023 in leta 2024. Iz tabele vidimo, da so bile tri kategorije prihodkov višje realizirane v letu 2024, in sicer so to davčni prihodki, nedavčni prihodki in prejete donacije. Medtem ko so kapitalski prihodki, transferni prihodki in prejeta sredstva iz Evropske unije nižje realizirani kot v prvem polletju leta 2023. Zdaj, med davčnimi prihodki se je v primerjavi s predhodnim letom so bili prihodki višji od dohodnine, ki je bila višja za 192 tisoč, ter okoljske dajatve so bile pri davčnih prihodkih višje za 53 tisoč. Medtem ko so bili davki na nepremičnine, ki je isto uvrščeno med davčne prihodke, nižje realizirani za 93 tisoč, tukaj predvsem iz naslova nadomestila za uporabo stavbnega zemljišča. Nedavčni prihodki, ki so v primerjavi s predhodnim polletjem za 35,5% višje realizirani, v tej skupini prihodkov pa so bili višje realizirani prihodki od premoženja za 129 tisoč in pa komunalni prispevek za 513 tisoč. So bili pa kapitalski prihodki realizirani samo 5,9% in odstopanja manj so bili realizirani tudi transferni in prejeta sredstva iz Evropske unije.
Zdaj, v tej tabeli pa je primerjava odstopan primerjavi s prejetim proračunom. Zdaj, realizacija je 36%. Največje odstopanje je pri davčnih prihodkih, kar se potem izraža tudi in bo izraženo do konca leta, je ta davek na promet, kjer spada nadomestilo za uporabo stavbnega zemljišča. Tukaj moram povedati, da v letošnjem letu je občina pristopila k uskladitvi evidenc za odmero nadomestila s podatki iz evidenc GURS-a. Tako da so se postopki izdaje odločb nekoliko zavlekli, podaljšali. Pričakujemo, da bodo odločbe strani FURS-a izdane do konca septembra. Navadno pa je plačilo po odločbah v 4 obrokih, tako da bo zadnji obrok zapadel plačilo v letu 2025. In na letna ocena kaže tako iz nadomestila manjši prihodek za nekako 350 000 evrov. Zdaj, pri nedavčnih prihodkih, ki so bili v višini 43% realizirani, bo na letni ravni primanjkljaj pri prihodkih od prodaje blaga in storitev. Planirali smo prihodke od prodaje lesa, ki v letošnjem letu ne bodo v planirani višini realizirani. Kapitalski prihodki so v letošnjem letu planirani v višini 1 300 000, realizacija v prvem poletju je bila 2,2%. Zdaj, glede na postopke, ki so v teku in interese po nakupih zemljišč, je zadnja ocena, da bo realizacija na letni ravni okrog 250 000 evrov. Če pogledamo še transferne prihodke, ki so bili realizirani 19% in pa sredstva Evropske unije 15%, tukaj smo tudi pripravili ocene letne realizacije, tako da po zadnji oceni naj bi bili transferni prihodki realizirani na letni ravni 71%, medtem ko sredstva Evropske unije 25%. Tukaj lahko povem, da je bilo z rebalansom pri transfernih prihodkih vključeno glasbena šola, se je dinamika sofinanciranja spremenila. Predvideno je bilo 982 000, vendar v letošnjem letu bomo prejeli 500, ocena je, da naj bi prejeli 582 000 evrov. In večje odstopanje pri transfernih prihodkih je pa tudi pri opremi vodnjaka v 4, pri tej investiciji. Planirano je bilo 471 000. Moram povedati, da ta investicija je vezana tudi na Kraški vodovod in na ostale občine in bo v letošnjem letu le na odhodkovni strani določen del odhodkov. Sofinanciranje pa se bo potem preneslo v leto 2025. Veliko je tudi takih investicij, projektov, ki so tako na odhodkovni kot na prihodkovni strani planirana sredstva. So pa v gradivu podrobno vsi ti projekti obrazloženi. Zdaj, če pogledamo realizacijo odhodkov, ta je bila 8,6 milijona evrov oziroma 32%. Zdaj, v samem sprejetem proračunu največji delež predstavljajo investicijski odhodki, 11,2 milijona. V prvem poletju so bili realizirani 2 milijona. So se pa v poletnih, oziroma že junija in poletnih mesecih začele določene investicije in se pričakuje potem v glavnino teh investicij do konca leta, tako da bo realizacija v zaključenem računu vsekakor višja. Zdaj, investicijski transferi so tudi nizko realizirani v prvem poletju. Naj pa povem, da bodo glavnino svojih investicijskih, načrtovanih investicijskih del, kot so obnove, investicijska vzdrževanja, javni zavodi so opravljali v poletnih mesecih in pa v drugi polovici leta, tako da bo realizacija tudi tukaj po zaključnem vsekakor višja. V tej tabeli so predstavljeni vsi javni razpisi,
ki so bili objavljeni v začetku leta. Večina javnih razpisov je že zaključena, je pa zaradi samih postopkov za dodelitev teh sredstev in pa izkazovanja namenske porabe so izplačila potem v dveh delih, 70% in pa 30% potem po dostavi vse potrebne dokumentacije, kar bo vsekakor vplivalo tudi na realizacijo na odhodkovni strani. Tukaj je prikazana še realizacija odhodkov primerjavi z letom 2023. Vidimo, da so vse štiri kategorije odhodkov višje realizirane kot v letu 2023. Največja odstopanja so pri investicijskih odhodkih in investicijskih transferih. Občina je v dobri finančni kondiciji. Vse obveznosti plačuje v rednih plačilnih rokih, viške prostih sredstev veže pri državni zakladnici. Zdaj, v prvem poletju je bil črpan kredit v višini 850 tisoč pri Slovenskem regionalnem razvojnem skladu. Pogodba je bila iz leta 2023, kjer smo uspeli pri Slovenskem regionalnem razvojnem skladu pridobiti ugoden kredit za investicijo v Dutovljah. V letu 2023 se je delno črpalo 350 tisoč. Takrat je bil v pogodbi tudi podpisan dodatek zaradi tega, ker se je ta investicija podaljšala strani države. Je bil pa pogoj, da ta del 850 črpamo do 30. marca. Zdaj, sama odplačila dolga so znašala v prvem polletju 576 tisoč in so potekala v skladu z amortizacijskimi načrti. V spodnji tabeli je pa še prikaz dolga občine na prebivalca. Seveda se je na dan 30.6.2024 nekoliko zvišal, kar je vsekakor vplivalo črpanje kredita pri Slovenskem regionalnem razvojnem skladu. Lahko še povem, da reprogramiranje obstoječih kreditov z neugodnimi obrestnimi merami poteka, je v teku in v prihodnjem tednu pričakujemo tudi soglasje strani ministrstva. In s 30.9. bi vse kredite z neugodnimi obrestnimi merami zamenjali z boljšimi obrestnimi merami. Tukaj je še prikaz prihodkov in drugih prejemkov ter odhodkov in izdatkov po vseh treh bilancah. Videti je tudi, da je sprememba stanja sredstev na računih v prvem polletju pozitivna. Krajevne skupnosti. Zdaj gradivu so priložena vsa polletna poročila vseh 13 krajevnih skupnosti. V prvem polletju so dosegle 2794 evrov lastnih prihodkov. Njihovi finančni načrti so v sprejetem rebalansu v višini 831 tisoč evrov. Do 30.6. pa so realizirale 175 tisoč evrov. Toliko z moje strani, zdaj bi pa prosila še župana. Hvala lepa za, bom rekel, številke, ki so nekako pozitivne oziroma kažejo neko dinamiko pozitivnosti. No, mogoče res samo še dve besede okoli tistih črpanj evropskih sredstev. Tam slika bi bila popolnoma drugačna, če nam bi uspelo se dogovoriti z državo za pravico graditi v objektu, kjer se planira že nekaj časa inkubator turizma, to je na Lipiškem mejnem prehodu. Tam je v Kraskarstvu dva projekta, približno 1,5 milijona sredstev za vzpostavitev, bom rekel, tega inkubatorja, kjer naj bi bil tudi sedež EZTS območja. Celo letošnje leto, pa nekako že 3 leta ne uspeva dobiti to, no celo letošnje leto smo namenili, bom rekel, razno razni pogovorim, tudi dogovorim in tako naprej. Moram pa res reči, da sem vesel, ker je prejšnji teden posvetla luč na koncu tunela, tako da mislim, da bomo tu zdaj v kratkem rešili ta način in da bomo lahko šli. Jaz sem že
dal svojim sodelavcem nalogo, da pripravijo javni razpis za izbiro izvajalca predhodno, ker mislim, da bomo zdaj v roku meseca in pol rešili to dilemo in da bomo potem lahko ščrpili ta sredstva. Kraskar so dva projekcija, konča konec leta 2025, se pravi tam nekje do oktobra meseca bi mogli mi počrpati in narediti to zadevo. Tako da je kar veliko, veliko energije, še v razno razne, bom rekel, vse te administrativne zadeve, dogovarjanja, bom rekel, in tako naprej, zato nekakšna stvar ne steče tako, kot bi mogla, ampak ne nazadnje, jaz sem skušal danes izluščiti, pa sem v 15 minutah dobil dve strani v zvezku napisano, kako vse je bilo letos narejeno, tega je res ogromno, vse stvari niso še končane, tudi leto še ni konec, nekatere stvari bojo verjetno tudi nerealizirane, ampak bomo videli, do ki bomo prišli. Zastavili smo si kar zelo ambiciozen načrt, tudi proračun skoraj 27 milijonov, tako da je kar ogromno tega in na tem mestu bi rad mogoče res pohvalil svoje sodelavce za angažma, za energijo, ki vlagajo to in ne nazadnje, videli ste tudi tabelo krajevnih skupnosti, so tudi zelo aktivne in po krajevnih skupnosti imamo kar neke stvari, na katere je vredno biti ponosen, ki so zelo lepe in zelo funkcionalne. Če nastavim sam te velike stvari, ki smo jih začeli oziroma ki so se delile, mogoče lahko začnem s takimi, na katere sem ponosen kot župan, ki sem tudi rekel, da sem mu zavzemal za to, da se začeti projekti tudi končajo. Ne nazadnje so se končala dva velika projekta iz preteklosti in sicer kanalizacija v vasi. Zadeva je predana, bom rekel, kraškemu vodovodu in sicer gre za priključitev, da bo zadeva zalaufala, to je tudi pogoj za evropska sredstva, tako da tukaj moramo še pritisniti na ljudi, spodbuditi ljudi, da se priključijo, ker je pač to pogoj je bil pogoj za črpanje evropskih sredstev, to je ta projekt je končan. Mogoče se še malo zapleta pri tistih reflektorjih, ampak reflektorje, če danes obrne se stikalo, horijo, tako da projekt je končan, nima še uporabnega dovoljenja, ampak tudi tukaj smo šli naprej, pač zadevo bomo mogli končati na neljub način na sodišču, ampak zaključiti pa moramo, ker je to vezano, bom rekel, na uporabno dovoljenje za uporabo štadiona, ampak tudi tu je končano. Drugače, Dutovlje, ta sanacija ceste in pločnikov in infrastrukture komunalne in javne razsvetljave gre nekako po planu, zdaj se zaključujejo dela tam nekje do Geca, se pravi do tistega dela, komunalna infrastruktura plus spodni ustroj ceste plus pločniki, ki so asfaltirani, naslednja faza gre takoj na ta del proti Krajni vasi in v letu 2025, kot je zdaj po planu in kot obljubila država, naj bi bilo tam nekje do oktobra 2025 komplet vse končano. Potem mogoče še te, ker so končane, sanacija velike športne dvorane, je končana, je bila že končana v roku, že do marca meseca, potem smo uspeli pridobiti še, bom rekel, preko zavarovalnice nekaj denarja in iztržili, bom rekel, tudi to sanacijo poškodovanega parketa, tako da smo z rahlim doplačilom uredili še zamenjavo komplet parketa, lučnega sistema po planu, tako da moram reči, da bo 23. septembra dokončna sanacija velike športne dvorane v kompletu, skoraj, kot da bi naredili novo in verjamem, da bomo lahko šli tudi ta stvar pogledati. Čez zimske počitnice se bojo še zbrusle klopi in pobarvali, tako da je komplet športna dvorana obnovljena. Končano je balinarsko igrišče v Pliskovci, končano tudi organizirana je bil že velik turnir, dobili smo celo povabilo za organizacijo Evropskega prvenstva žensko v letu 2025, pač igrišče je postalo točka na zemljevidu balinarske zveze Slovenije in še dalje primerno tudi za izvajanje evropskih pokalov. Mogoče, če sem že pri športu, lahko ste verjetno že zasledili, ki smo dali ven, uspešni smo bili na razpisu Ministrstva za gospodarstvo, tudi letos dobili smo polmilijonsko, bom rekel, subvencijo za to igrišče, plus dodatno 75 tisoč fundacije za sport, plus 40 tisoč nogometne zveze Slovenije, zato smo šli v projekt adaptacije atletskega igrišča in pomožnega nogometnega z umetno travo, to se že izvaja, projekt mora biti končan do marca 2025 in bo tudi končan. Začela se je gradnja glasbene šole, tako da ta velik projekt se je začel in kar lahko danes to z veseljem rečem, začela se je tudi gradnja gasilskega doma, se pravi, izdeluje se komunalna infrastruktura, tudi tu smo dosegli dogovor z Ministrstvom za obrambo oziroma z Upravo Republike Slovenije za
zaščito in reševanje in skupaj delamo ta komunalne priključke, tako da to je stvar v teku, mislim, da bo kratko tudi končano in v letu 2025 lahko res začnemo tudi konkretno z temeljenjem oziroma z dvigom rekel, tega dela, ki se tudi obljublja že precej časa. Mogoče bi sam na hitro preletel ostale. Projekt podružnega zida v Tomaju je narejen. Danes je začelo izvajanje sondiranja, ki mora biti zaradi geomehanike, tako da tudi ta sanacija poteka dodatno v skladu z tistimi pobudami, ki so dali krajani za varno pot otrok, se je naredila zaščita po klancu, tako da zdaj lahko otroci nemoteno prehajajo. Narejena je tudi tista omejitev hitrosti 30 oznakami, tako da zaenkrat je ta težava, bom rekel, težava nekako ne sanirana, ampak naredili smo vse, kar v danem trenutku lahko naredimo za varnost otrok in ljudi, ki jih pešačijo po cesti in v zaključni fazi je idejna zasnova, ki je nekak dogovor, da gremo na sestanek z direkcijo za infrastrukturo, da začne država tudi staviti projekt pločnikov in ostale ureditve v Tomaju. Potem imamo šola na Štjaku, streha je končana, še več, tam smo videli, da je problem tudi zamakanje, tako da smo v letošnjem letu popravili tudi fasado, tako da šola na Štjaku je komplet renovirana in čaka zdaj vsebine oziroma notranjo še adaptacijo, kar je stvar krajevne skupnosti ob naši pomoči in seveda, da začne ta zadeva tudi funkcionirati. Potem lahko rečemo, da tudi igrišče v Žirjah je nekako končano, z vsemi igrali vse, tam se je sicer zgodila ena zadeva, na katero nobeden ni pričakoval, ne, David, tam se je en del igrišča usulo, ki je od spodi neka voda, zdaj smo naročili pač posnetke in tako naprej, da se tisto sanira in da bo tisto tudi otroško igrišče lahko zafunkcioniralo, tako kot mora biti. Potem cesta Brcar, bi rekel, tam, kar je bilo soulaganje, je končano, tudi cesta Žibrna z vso komunalno infrastrukturo v križu se je začela, se dela, potem se dela na gradbeni od Kosovel Bogdana, se je začelo rušiti, se pravi prve izgradnje stanovanj so v teku, potem imamo javni razpis za vodovod v Merčah, javni razpis za ograde se končuje, prevzel se je komunalna infrastruktura pri Tediju in prenos na Kraški vodovod, potem parkirišče v Dutoljah, potem, ko smo kupili tisti center na placu, se je uredil, smo poštimali vse, se pravi tudi tisto odvodnjavanje zadeve, ki so bile potrebne. Odkupljena je parcela za parkirišče v Štorjah ob zadružnem domu, to je zdaj v lasti občine Sežana, v lasti je prenešena tudi hiša Luinovih v Krajni vasi, ki bo namenjena vaškemu domu. Potem, tudi da smo prodali faro už končno v Pliskovci in kim denar bomo namenili za ostalo infrastrukturo v vasi Pliskovica. Potem je dogovorjeno v Pliskovci tudi odkup parcele sredi Pliskovce, tam, kjer je zdaj meteorna voda speljana, kjer bo igrišče, kjer bo zdaj tudi parkirišče. Tic v Sežani, ki je stvar projekta konstrukturizma, ta pri cerkvi, tisto je v zaključni fazi, bi že mogel, namen je bil, da ga bomo otvorili za občinski praznik, ga bomo verjetno za martinovanje, ampak ne glede na to se končuje. Kakor smo govorili takrat z turistično takso, odprli smo tic v Lipici, potem vlagali smo v obnova stanovanj v občinski lasti, opremili smo dve stanovanji, ki smo jih oddali na pobudo in potrebo zdravstvenega doma za nove zdravnike, potem začel je delati svetovalni center Istra, kar je Milan predlagal na NISEI, tako da zdaj to se dela. Obnovili smo kulturne spomenike, še se bojo delali, predvsem v teh razpisah so sla sredstva za dve župniji, ena Dutolje in Sežana, se pravi, končuje se obnova cerkve v Velikem Dolu in pač ogromno še teh manjših zadev, ki jih potem nisem niti več našteval. Se pravi, nekako se dela v skladi s tem, kar smo si postavili, so pa nekateri projekti še odprti, tudi zato, ker so težave z soglasji, so težave z papirji, ne nazadnje ste verjetno brali tudi v Primorskih novicah, kako so težave z upravno enoto, z pridobivanje gradbenih dovolenj, z pridobivanje uporabnih dovolenj in podobno, ampak o tem mogoče kdaj drugič. Tako da, če bo pa kako vprašanje, smo pa na volji. Na voljo. Ja, z gradivom se je seznanil tudi odbor za proračun in finance, predsednica Larja Gorjan Miljatovič. Odbor za proračun in finance je na svoji 8. redni seji se seznanil s poročilom o polletni realizaciji proračuna občine Sežana za obdobje
2024 oziroma od 1.1. do 30.6.2024. Hvala lepa in evo odpiram razpravo. Vprašanja, kaj še lahko povemo. Klementina Križman. Hvala za besedo. Če vidim prav, turistična taksa je bila planirana 222 tisoč, realizacija 63 tisoč in nekaj. Torej, realizacija 28%. Je to to? Ja, okay. Prva polovica leta, ne? Ja, Matjaž Može. Evo, hvala za to, za besedo in lepo zdrav vsem. Jaz bi pač pa zdaj samo vam čestitil, župan in vaši ekipi, sodelavcem, ker se mi zdi, da res se začne končno kazati, da se začne nekaj delati in se to vidi na več področjih. Tako da bravo, držite tako do trdno naprej. Hvala lepa. Da, še kakšno od igrišča, kaj zinem. Žeku sme izval, ne? Ne, vse se dela. Pa ki je prišel res do toga zapleta, no, mislim, ne, ni voda. Mislim, tam je štirna, ki je velbana. Zdaj ne vem, ali so bili te izvajalci, ki so montirali, igrala, seznanjeni. Po moje je mislil, ki je prišel s nekladačem, da je prišel na neko uno in je pač pa v en kamen dolno. Si nečkaj taha. Si tudi ta tijen so že bili, so neki urejali do konca. Mislim, da se bo tu speljalo. No, ne, speljalo se vsekakor. Moram sam poudariti, no, naročili smo radarsko pregled tega, kaj je od spodnji pod igriščem, nočemo staviti na varnih stvari in če bo treba, mislim, saniralo se bo tako, da bo igrišče varno, da bo lahko otroci nemoteno izvajali to vse skupaj. To je prvi pogoj. Če ni več vprašanj, potem bi jaz to točko zaključil. V bistvu gre za seznanitev, ne? In bi potem v bistvu bil samo sklep, da se je občinski svet občine Sežana seznanil s polletnim poročilom za leto 2024. Prehajamo na 6. točko dnevnega reda in sicer predlog sklepa o ukinitvi statusa grajenega javnega dobra na nepremičnini katastrska občina Štorje, parcela 2871/7. Uvodno obrazložitev bom imel jaz, ker je Milan Podparič zbolel, tako da ga bom, ker jaz med domestom, bom na hitro pač to podal. Zdaj, na občino Sežana je prispela vloga osebe, stranke za zamenjavo zemljišča katastrske občine Štorje, parcela 2871/7. Gre za zemljišče in pa v nadaljevanju za zemljišče parcele 1540/4, ki je v njeni lasti. Občinsko zemljišče po namenski rabi v pretežnem delu stavbno zemljišče, površine so imenovane površine podeželskega naselja, v manjšem delu pa kmetijsko zemljišče v skupni izmeri 198 kvadratnih metrov in je v naravi pripadajoče zemljišče stanovanske hiše na naslovu Senadolce 4, ter je v posesti lastnika navedene hiše, to je te stranke, ne? Včasih je po občinskem zemljišču potekla občinska nekategorizirana cesta, ki je bila v preteklosti v soglasju s krajevno skupnostjo in lastnikom zasebnega zemljišča prestavljena na zasebno zemljišče, predvsem zaradi lažjega dostopa na regionalno cesto Senožeče Sežana. Stranka in občina bi skladili menjalne pogodbe, lastniško uredila svoje zemljišča oziroma bi uskladili zemljiško knjižno stanje z dejanskim stanjem lastništva in posesti v naravi. Sej to tisti, ki je gledal, je zelo razvidno tudi iz tiste manjše skice. Ne. Zdaj, prenehanje statusa grajenega javnega dobra je urejeno v zakonu in tam v zakonu v 262 členu ta zakon določa, da se status grajenega javnega dobra preneha, če zemljišče, objekt ali njegov del v celoti uničen in ga ni mogoče obnoviti, zaradi česar je onemogočena njegova splošna raba. Pod drugim odstavkom imate status grajenega javnega dobra lahko preneha tudi, če se uredi zemljišče, zgradi drug objekt ali njegov del z enakim namenom splošne rabe, zaradi česar se lahko odzame status na prvotnem javnem dobru. Za odzem statusa grajenega javnega dobra se smiselno uporablja 260. člen tega zakona in pa če raba grajenega javnega dobra v zasebni lasti preseže namen splošne rabe ter pogoje in omejitve iz akta iz 6. odstavka tega 260. člena,
lahko lastnik zahteva ali odstop od dogovora in odvzem statusa grajenega javnega dobra ali škodnino ali države ali občini predlaga naj grajeno javno dobro pridobi v last, razen če je to gradbena parcela njegove stavbe. In zdaj, glede na te odstavke, smo pač nekako v dogovoru oziroma se obe dve stranki, tako občina kot lastnik, tu gre tam čez njegovo hišo, da se potem tu zamenja ena parcela za drugo oziroma da se uredi, kako sem že prej rekel, zemljiško knjižno. Jaz ne bi pol vse tisto še naprej, se ste imeli tudi napisano. Zdaj, z gradivom se je seznanil in pa mnenje podal odbor za gospodarske dejavnosti in premoženjske zadeve, predsednik Milan Škapin. Ja, hvala. No, dodal bi sam še tudi, da je tudi krajevna skupnost podala pozitivno mnenje in odbor ravno tako obravnaval in podal pozitivno mnenje. Hvala. Hvala lepa, Milan. Ja, to je bilo še važno, ker ponovadi se take stvari vedno preverja tudi na strani krajevne skupnosti. Evo, podajam v razpravo predlog sklepa. Če ni, potem zaključujem razpravo in vas prosim, da sprejmemo sklep v predlagani vsebini. Hvala lepa. Od 12 prisotnih jih je 12 glasovalo za, torej tudi ta sklep je sprejet. Prehajamo na 7. točko dnevnega reda in sicer volitve in imenovanja. In imamo tukaj predlog sklepa o izdaji mnenjah kandidatki za direktorico javnega socialno-varstvenega zavoda Dom upokojencev Sežana za mandatno obdobje 2024-2029. To smo sicer enkrat že sprejemali, ampak to bo dr. Ljubica Ilušič obrazložila, zakaj ponovno. In pa imamo predlog sklepa o imenovanju treh predstavnikov ustanovitelja v svet javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Glasbena šola Sežana za mandatno obdobje 2024-2028. Za uvodno obrazložitev prosim dr. Ljubico Ilušič, predsednico Komisije za mandatno vprašanje volitve in imenovanja. Še hvala za besedo, župan, in lep pozdrav vsem skupaj. Tako kot je bilo že napovedano, v naši prvi točki sklepamo o pozitivnem mnenju kandidatki za direktorico javnega socialno-varstvenega zavoda Doma upokojencev Sežana. Svet zavoda je enkrat že izpeljal razpis, vendar se je izkazalo tudi že po tistem, ko smo tudi mi že dali svoje pozitivno mnenje, in bi morala dobiti še pozitivno mnenje ustreznega ministrstva, da je v razpisu bila ena napaka in so potem morali razpis ponoviti. Na ponovljeni razpis se je ponovno prijavila dosedanja direktorica Rosana Šturm in tudi v tem krogu je svet zavoda predlagal našemu občinskemu svetu to isto direktorico, o kateri smo potem ponovno razpravljali na komisiji in predlagamo občinskemu svetu, da se ji, torej gospe Rosani Šturm, dosedanji direktorci in trenutno vršilki dolžnosti direktorja, da se ji izda pozitivno mnenje. Z njo smo opravili razgovor že v prvem krogu, po prvem razpisu in smo se pogovorili o njenih načrtih za prihodnost, ugotovili smo njeno veliko zavezanost delu v domu upokojencev in tudi pripravljenost za reševanje in vseh problemov, ki so, pa tudi za sodelovanje z občinskim svetom oziroma z občinsko upravo. Tako da smo menili, da je prav, da ji izdamo pozitivno mnenje in to tudi predlagamo občinskemu svetu. Glede na to, da je druga točka vsebinsko drugačna, predlagam, da bi glasovali sproti oziroma za vsako posebej. Hvala, se strinjam. Zato odpiram razpravo tem prvemu predlogu, no, vse kakor je bilo slišano, smo že enkrat o tem debatirali, ampak demo še vse enkrat, če ima kakšno vprašanje še. Če ni, potem zapiram razpravo in vas prosim, da potrdiste Rosano, ko se piše, Šturm za direktorico Doma upokojencev Sežana. Hvala lepa. Od 13 prisotnih je 13 glasovalo za, tudi direktorica je potrjena. In prehajamo potem na drugo točko in pa na drugo imenovanje.
Tako, ta druga točka se pa nanaša na imenovanje treh predstavnikov ustanovitelja. To smo mi, občina Sežana, v svet javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Glasbena šola Sežana. Gre za mandatno obdobje 2024-2028. V svetu glasbene šole je skupaj, so trije predstavniki ustanovitelja, te imenujemo mi, občinski svet, pet je predstavnikov delavcev glasbene šole in trije so predstavniki staršev. V pozivu, ki smo ga dali vsem članom občinskega sveta, smo dobili odgovore in sicer prejeli smo štiri predloge. Ti štirje predlogi so bili Milojka Širca, Nina Ukmar, Neža Jelušič in Sonja Ščuka. Proučili smo vse štiri predloge in predlagamo, da se v svet javnega vzgojno-izobraževalnega zavoda Glasbena šola Sežana kot predstavnike ustanovitelja za prihodnje mandatno obdobje imenuje Nežo Jelušič, Milojko Širca in Nino Ukmar. Mogoče še par besed o vsaki od teh kandidatk. Neža Jelušič je članica, ali bi lahko rekli pripadnica mlajše generacije teh novih menedžerjev na glasbenem področju. Je profesorica klarineta, magistra glasbene akademije. Trenutno je zaposlena v glasbeni šoli v Ajdovščini in je tam v imenu zaposlenih članica sveta zavoda. Se pravi, da si že nabira izkušnje z delovanjem v takšnem svetu zavoda. Kar se pa tiče njenega odnosa... Ne, ni predsednica, je en drug kolega, tam predsednik, ampak je ona tudi zelo aktivna. Je tudi dokončala glasbeno šolo v Sežani, poznate jo kot vsestransko glasbenico, s klarinetom nastopa v različnih sestavih. Je tudi dirigentka, ima svoj pihalni orkester, ki ga vodi in sicer v občini Brda. Tako da, kot rečeno, je glasbenica z eno tako tudi menedžersko noto in ima tudi tak zelo pozitiven odnos do svoje glasbene šole, tako da ocenjujemo, da je prav, da se tudi ta nova generacija preizkusi v takšnih vodstvenih nalogah. Mogoče je tudi še prav, da povem, da čeprav imava isti priimek, nisva v sorodu, da ne bo kakšnih nesporazumov. Milojka Širca je bila že en mandat v svetu zavoda Glasbena šola Sežana in lahko zdaj še ponovi ta svoj mandat. Je ena takih zelo zauzetih, ena izmed zelo zauzetih ustvarjalk. Zelo je zainteresirana oziroma zelo skrbi in tudi ustvarja in se zauzema, je angažirana na področju baleta oziroma te ustvarjalnosti, ne? Plesne umetnosti, tako. In je tudi v tem svetu zavoda glasbena šola doslej bila zelo, zelo konstruktivna in mislimo, da bo tudi v prihodnje tudi zaradi svojih izkušenj, ki jih ima v svetu zavoda, neke vrste kontinuiteta in bo zagotovo, predpostavljamo, tudi pomagala v teh zdaj pomembnih časih, ki prihajajo, to je pri gradnji glasbene šole, k čemur pričakujemo, da bo še posebej pomagala tudi tretja kandidatka, to je Nina Ukmar, ki je trenutno zaposlena na Ministrstvu za kulturo in vemo, da je naša gradnja glasbene šole močno povezana tudi z naklonjenostjo oziroma z sofinansiranjem, ki prihaja s strani Ministrstva za kulturo. Tako da tudi glede na njene izkušnje z vodenjem zavodov, glede na to, da je bila direktorica našega Kosovelovega doma v preteklosti in tudi nekoč zaposlena v občinski upravi tu v Sežani, mislimo, da je tudi zelo kompetentna in primerna kandidatka. Tako da predlagamo kot komisija za mandatno vprašanje volitve in imenovanja, da občinski svet tem trem predlaganim, torej Neži Jelušič, Milojki Širca in Nini Ukmar,
da pozitivno mnenje oziroma da jih izglasuje za članice predstavnice ustanovitelja v svetu Zavoda glasbena šola Sežana. Hvala lepa, odpiram razpravo pri tem predlogu. Če ni, potem zapiram razpravo in vas prosim, da glasujete še za zadnji sklep in sicer, da se poda, da se sprejme oziroma vse se imenujejo predstavniki ustanovitelja v svet glasbene šole Sežana. Lepo, od 13 prijavljenih je se 11 glasovalo za, torej sklep je sprejet. Prehajamo na zadnjo točko dnevnega reda in sicer vprašanja, pobude in odgovori. Pa bom takoj za začetek drago, če smo se dogovorili, da je podano kot... Ne, bomo dali, sem vzel kot vprašanje, bomo dali odgovor. Ja. Barbara, David, Klementina... Pozdravljeni vsi skupaj. Sem vesela, da tako hitro gre vse skupaj. Presenetljivo hitro. Imam eno vprašanje in eno pobudo. Najprej vprašanje, ki so mi ga podali občani in sicer zanima jih kriteriji za projekte po participacijskem proračunu. Namreč določeni občani so kot predlog podali zidavo podpornega zidu in asfaltiranje javne poti in obrazložitev zavrnitve je bila, da to se ne financira iz participacijskega proračuna. Tako sem izdobila vprašanje in tako ga podajam naprej. Lahko tudi, da ne drži. Drugo je pa pobuda. Pobuda pa se nanaša deloma tudi na participacijski, ker je pobuda bila dana že v participacijskem, bila zavrnjena iz bistvu procesnih težav in jo podajam tukaj. In sicer v vasi Javbor, z kjer jaz izhajam, se nasproti avtobusnega postajališča, kjer pobira avtobus otroke, nahaja podporni zid in sicer višina oziroma globina tega podpornega zida, ki je torej nižji pod cesto, je 3 metre. Ta podporni zid je zelo star in ograja na ta podporni zid ni mogoče pripet in se tudi že ruši več let. In vaščani smo že sami stopili naprej in se pozanimali pri lastniku parcele, kjer se nahaja ta podporni zid, če pripravljen, da se tam bi tam se zidil podporni zid. Lastnik je za to in je pripravljen tudi del parcele odstopati, zato da se zid tam se zida. Tako da pobuda bi bila, če se lahko proračun za naslednje leto uvrsti zidava tega zidu. Ker je tam je zelo nevarno cek, tam so otroci vsak dan zjutraj in popoldne. Hvala. Lepo bomo pripravili, ja. Moram pogledati, kaj je bilo tisto, no, ampak jaz mislim, da so bili kriteriji so bili dokar jasni, tako da jaz verjamem, da na prvo, ja. Imam David Kocen, potem Klementina Križmane. Hvala za besedo. Moja pobuda se pa nanaša na cesto Žirje odcep Filipčeva Brdo Grahovo Brdo. Ta cesta je makadamska in je precej prevozna, no. Večina je za kmetijske namene, ma jih porablja tudi ostali občani. Zato so se obrli name, ne samo iz naše vasi, tudi štori, ki imajo parcele vse posod. In ta parcela res, da se vsako leto se obnovi. Cesta makadamska, ja. Samo večina teh ljudi zanima, da se nestrokovno tu izvajajo ta dela in da tu sploh tu nadzoruje. Ker tu v bistvu sam se pohliha in v 14 dnevah je spet ista. Ne. Tu bi mogli narediti malo bolj strokovno, sfrezati, ali pa vsaj, ne vem, se zivali in tu povali, da bi bilo za nekaj časa. Ne. Tu so zdaj tašne jame, luknje, da je neznosno niti jeti s traktorjem. No. Tu bi bila ena pobuda. In ta cesta je pa občinska. Ne. Je pisana občinska. No, samo toliko. Hvala lepa. Bomo
preverili, ne vem, treba preveriti, kdo sploh tu počne. Imamo Klementina Križman, potem Renka Miklovec, Drago Pjerec, Klementina. Vprašanje je vezano na odgovor, ki sem ga dobila z vprašanjem, ki sem ga imela prejšnjo sejo, in sicer vezano na dol Italija, repentabor, sodelovanje repentabor občina Sežana. V odgovoru piše, da ste imeli občinska uprava 12.9. sestanek z Darsom, pa me zanima, če je bilo kaj konkretno, mislim, če lahko dobimo kakšno, ne vem, pojasnilo, ali če je kaj za nas tazga, da je oprijemljivga, pa da se kaj premika vezano na to tle. Okay, hvala lepa. Preden damo Alenki, Alenka, Drago Pjerec, potem Matjaž Može, Milan Škapin, ti bom odgovoril. Ja, de facto smo imeli sestanek, na našo pobudo smo sklicali sestanek, ker prvi odgovor napisno zaprosilo, ali bo država Republika Slovenija sodelovala pri urejanju prometne povezave regionalne med Slovenijo in Italijo, se pravi med Sežano in Repentabrom, oziroma Frenetiči, smo dobili na tak splošen negativen odgovor, kukor češ, da se tu nas ne zanima in tu ni naš projekt. No, potem smo vse lahko malo bolj razjasnili te zadeve in se dobili tudi s pomočjo, bom rekel, kolegov, kjer je pristojni minister oziroma ministrca in so poslali potem direkcijo, bil predstavnik Direkcije Republike Slovenije za infrastrukturo, bil predstavnik ministrstva za infrastrukturo, bil predstavnik Darsa in smo se pogovarjali o tej zadevi in nekako so zdaj sprejeli stališče, da ja, da je v redu, želeli so tudi projektno dokumentacijo, da se vidi, da skupaj se išče to povezavo, kjer bi lahko bila. In na to temo smo se takoj dogovorili z županjo Repentabra, tako da imamo naslednjo sredo ali četrtek, ne vem, ob 12. uri sestanek na Repentabru in se sprejema tudi to, da bo zdaj Republika Slovenija sodelovala pri temu iskanju, kako bomo to povezavo naredili. Zdaj, sama povezava avtoceste slovenske z italijansko, mislim, da je vsem interesu, da ni več teh luk in da vozimo okoli, da je direktna povezava, je pa problem zdaj, ki speljati regionalno povezavo, ker po italijanskih načrtih, oziroma tu, ker so pripravili na Repentabru, naj bi šlo po naši stari kamionski cesti v turbo krožišče pri Tediju. Tu je zdaj in tu je zaenkrat tudi naše ministr so rekel, da tu je najbolj lahko, ja, seveda je najbolj lahko, ne, ampak potem na naše indice, ne, kako bomo pa mi, ne vem, lasnika z frezo in enem kubikem in pol drv speljali na turbo kamionsko križišče, kjer bo v naslednjih fazah šlo lahko 500 kamionov ven in notri, kako bomo biciklista speljali na tisto cesto in ne nazadnje, kako bomo pesta speljali po tistem delu kedol. Ne? Tako da potem smo odprli debate, iskanje rešitev in smo na tej točki, da je zdaj tudi naša, bom rekel, državni del, se pravi tako ministrstvo kot DRSI, pripravljeno sodelovati v temu in smo stekli pogovori in sem tudi Tanjo klical, je bila zelo vesela, da se je končno začelo premikati tudi na naši strani. Tako da začenja se to skupno iskanje rešitev. Ja. Ampak občina Repentabor mora evropska sredstva porabiti do konca tega leta ali do konca drugega? Zdaj ne vemo sigurno do konca tega, ne, zato ko nimajo niti projekta še narejena. Bo glej, naslednji teden pridem tam in vam lahko dam tudi info na mail, kaj je bilo, kakšen korak naprej je, dokdaj je to. Tako da mi se pogovarjamo o temu, ja, kako bomo rešili. Nam je najbolj v interesu občine kot lokalne skupnosti je bolj regionalna cesta in povezava kolesarska, peš, pot in naša navadna vozila, kako priti na občine, ne, bolj kot avtocesta. Avtocesta vsem jasno, če sklopje bo še boljše, ne, ki bo pa tu zdaj šlo na našo stran, ne. Jaz sem se dosti pogovarjal tudi z županjo, kako imajo oni imajo pač svoje vidike in rešujejo njihove zadeve, ne, in nam pripeljajo cesto k nam, kamor pa za nas je nesprejemljivo. Tako da žal je pri nas tu trajalo polno časa, da smo šli skupaj. Pardon, se bojim, da tako teče do zdaj, ne, pa tu že tu ne, se itak ni nova zadeva. Ampak Italija ima tu že projekte potrjene, če imam jaz informacije, in nekako sredstva zagotovljena, mi pa nismo v bistvu še nič, ne, tako da ne vem, kako bo šlo.
Zdaj ne vem, kaj ima Italija, ko nisem tako direktno seznanjen, ne, kako ima Italija. Za nas je najbolj važno, ne, tudi če mi nimamo, da zagotavljamo tam, kjer bomo mi sploh lahko pol naredili kaj naprej. Ne, ker najslabše da nam pripeljajo nekam in pol mi tam bomo imeli tista vozila na, na kamionski cesti ta zadnji in, in na rondoji turbo križišča pri Tediju tam. Ne, tam je zdaj kao speljano. Ne, tako da mi moramo tu dogovoriti, kako bomo mi tu speljali. Ne. Pri nas itak ne bomo še gradili tako hitro, ker mora iti pač v plan, ker je to regionalna cesta, v NRP in tako naprej državne. Tako da bolje stvar v tem, da se dogovorimo vse za idejo, kam, kako pripeljati. Ne, mi smo dali, že takrat, ko smo se pogovarjali z občino Repentabor, nam je bil večji interes, če bi lahko pelali regionalno cesto po drugi strani. Tam mimo kompasa, dol na ono stran. Ne. Zdaj, z italijansko stran, sicer tate glavni inženir, ko sem se jaz pogovarjal z njimi, rekel, ja, možno bi bilo, ne, sam pa so takoj italijani rekli, ne, za nas tu ni uredi, zato ker mora iti cesta mimo Bargia in tako naprej, ki če ne odrežemo oni del stran, ne. Zdaj, mimo Bargia, tu pomeni, da bo prišla hor, ne, zdaj ne vem, kako se si to zamisli. Ampak stvar je v tem, da, da se pogovarjamo in da sploh, mislim, malo je bilo tako, no, sej, nehote smo malo zapeli v temu, ker smo prvi kontakt z občino Repentabor dobili na, našo, na naš odziv za skrbljenost oziroma z nestrinjen s tem, da nimamo nobene informacije. Ne? Oni, ko so imeli že idejno zasnovo, ko je bilo objavljeno v Primorskem dnevniki, smo mi kom izvedli, da se nek dela tam na frenetiče. Ne? Tako da je ta pot malo, mislim, ni bila lih najbolj fajna odkuda. Ampak jaz verjamem, da če se da, da se pogovarjamo in zdaj je vse steklo. Jaz sem zadovoljen, da je steklo vse na tej stvari, da smo pretegali naše odločevalce, da pride zraven. Zdaj, kako bomo uspeli, si ne upam reči, ampak mogoče čistko za informacijo. Po tem sestanku, ko smo imeli z ministrstvom in z direkcijo, sem danes videl, da so končno menjali tablo tisto, ko gre tlej iz, po tej cesti, kamer je Šelova pumpa, ko se pride pol na obvoznico, ko reš na avtocesto oziroma na partizansko cesto, je zdaj končno na Frišno, danes sem videl zamenjena tabla, kjer vsem kamionistom, ko gre iz Šelove pumpe, kaže, da mora iti desno na obvoznico na avtocesto in ne na partizansko in na krožišče pri lekarni Ruin dol. To je nastalo v tem tednu po sestanku. Se pravi, možno je kaj primakniti, ne, če je volja. Ne. Ok, hvala. Alenko Miklavec, potem Drago Pirec. Hvala za besedo. Jaz bi pa podal eno pobudo in to pobuda je za prehod za pesce v Dutovljah. V zgornjem delu Dutovelj, to je nasproti benzinske črpalke, se nujno mora narediti prehod za pesce. Zdaj vam sem nakratko razložila. Ko se mi vozimo iz Sežane proti Dutovelj, se na levi strani nahaja benzinska črpalka, na desni strani pa pot naselje. V tem naselju živi kar nekaj prebivalcev Dutovelj, med njimi cirka 13 otrok različnih starosti. V tem delu pa se tudi nahaja župnišče, kjer obiskuje cirka 50 otrok verouka. Nekatere otroke pripeljajo starši, ma nekateri otroci pa prihajajo z avtobusom, ki so ustavljeni na avtobusni postaji na placu. Otroci do župnišča gredo peš po pločniku do benzinske, nato pa prečkajo glavno cesto brez nobene prometne označbe na cesti. Domov gredo po istem sistemu, prečkajo glavno cesto, ker pločnik po desni strani se konča pri podpornem zidu. Ta pločnik se zaključi in se ne nadaljuje do cirke oziroma do placa. Tudi otroci, ki obiskujejo osnovno šolo, prečkajo to glavno cesto. Zato je ta cesta, ta pot je zelo nevarna. Prosila bi, da se mojo pobudo, ta prehod za pesce čim krajšem času realizira. Pri tej pobudi stoji tudi župnik Gašper ter starši in krajani Dutovelj. Ponovno poudarjam, da iz ulice se ne da po desni strani hoditi do placa, obvezno treba prečkati glavno cesto, ki gre iz Sežane proti Novi Gorici. Tako, hvala. Hvala lepa, zelo vesel sem, da stoji odzadi tudi župnik in cela ona, ampak glavno besedo vam povem v tem primeru ima direkcija in moram reči, no, da smo tudi na tem sestanku, ko smo imeli z ministrstvom in pa z direkcijo Republike Slovenije za infrastrukturo, izpostavili tudi veliko problematiko prehodov za pešce na naši občini. Celo tako daleč smo šli, ne, da na obrazložitev, da moramo razumeti tudi državo, da se ukvarja s poplavljenimi zadevami. In potem jaz rekel, da pričakujemo direkcija, da nam samo da
soglasje in naj pove, kje lahko naredimo prehod za pese in sfinansirali ga bomo mi, ni treba v državi. Za tisto kanto farbe, če sem malo nasramo, ne, in tisto šablono bomo že mi dali. Ne. In se dogovarjamo zdaj in se dogovarjamo že, odkar sem jaz župan, že eno leto in pol za prehod za pese v Dane, ki je bistveno bolj ravna zadeva, ki je možno narediti za moje pojme na petih koncih in imamo zdaj naročenega dodatno še enkrat presejevalca, da bomo videli, če pokaže točko, bomo naredili prehod za pese in tudi tja bomo pelali dutole. Jaz se samo bojim, ker tam je tisti ovinek, da bo z vidika varnosti, preglednosti, direkcija ne bo dala soglasja. In je potem edina možna rešitev, da iščemo možnost umestitve pločnika kot nekega balkonskega oziroma galerije na ono stran zida, da bi iz kamer se konča pločnik, šli po oni strani in potem varnost za cesto tja ven. Bomo probali kaj narediti na tem. Drago Pirec, potem Matjaž Možen, Milan Škapin. Ja, hvala. Ker že omenite te prehode za pesce in ko boste imeli barvo v križi, ker takrat leta, ne bilo, 2017, ja, ko se je urejal pločnike, ne, se ni dokončalo, ker se niso mogli, ma ne občani, ampak strokovnjaki, se niso mogli zmeniti, kam postaviti prehod za pesce. In od tam so naredili pločnik od cerkve proti do avtobusne, so gor na avtobusni naredili prehod, ne? Ampak otroci iz novega naselja hodo je tam čez, no, takrat smo jaz, če se, tisti, ki smo bili takrat se spol, da je velike pripombe sem imel, ne? In to, da te otroke iz novega naselja jih pošiljamo trikrat čez glavno cesto, ne? Ko so delili pločnik, trikrat. No, potrebno bi tudi tam, ko bo tam župan, ko boš imel barvo, ti bom pomagal, bomo barvala skupaj. Imamo devet lokacij smo dali, ne? Nemo začeti z eno, zato ker mi imamo res to nesrečo, če lahko svetimo na tako bi se to nesrečo, ker mi imamo v glavnom vse nove naselja, ko so po vseh, so hrajena potem na spodnem delu ali pa na drugi strani. Ne, imate v Kreplah, ko ne moreš priti iz enega konca vasi na druga. V Ponikvah ne moreš priti iz enega konca vasi na druga. Ne. V Koprivih malo ne moreš priti iz enega konca vasi na druga. Ne. Mislim, ogromno je tega, ker se do zdaj tega ni. In tu smo začeli, smo dali pobudo vse, kar smo imeli na ladorju, smo dali in cel spise, kar štiri zadev za direkcijo. Jaz samo upam, da začnemo reševati. Tako, ko smo relativno zelo hitro rešili s Tomajem in tukaj moram reči, da na koncu je bilo tu pozitivno sprejeto in za moje pojme je to edina pot, da lahko rešujemo. Ja, namreč vse otroci z tega novega naselja hodijo po levi strani, takrat smo uspeli napraviti, ko je bil župan Trčon, tudi po levi strani pločnik, ne? Ampak tisti, ki hodijo pa proti Dutelov, ne, mora je čez. In hodijo, jaz pa tam živim, ne, to gledam vsako jutro, hodijo tam čez. In iz Dutelj proti Sežani je tista kratka razdalja od tistega ovinka do tukaj, ne vem, če bo en dan bo enega pobrala. No. Sicer je omejitev v hitrosti, vemo koliko je, 50, ne, samo vse se, ko so šoferi. Ne. No, toliko. Drugo, bom pa kar naprej v tam, po tej, kjer naj bi bil ta prihod, se gre meni noter, ne, to vam ve, sem to je poznano že pan tebi, kaj mi se kaj bom zdaj vprašal, ne? Za tisto pot, občinsko pot, ki gre dol, ki je bila takrat predvidena, ko se je delal ta pločnik, da se konča in povleče vodovod in se naredi ta famozna zanka, kot ji rečejo, ker zdaj vodovod gre do 15 hiše dol, gre do konca in tiste zadnje hiše dobivajo so svinjarijo, ker voda stoji, ne gre naprej. In to je bilo rečeno, bo je naredil to vodno zanko mimo potem makadamu, gor mimo mene, in uredili pot, kot je treba, ker to je občinska cesta. Po tisti, ki se pa zdaj gre, so jo pa te lastniki parcel so dali so si sami, ne, da je v bistvu privatna. Ne. No, to se spet sprašujejo, kdaj bo to narejeno, to je se pravi 2017, to je že kar je 7 let. 7 let se že dela, ne. Dobro. Potem je pa, drugo je pa, to je eno vprašanje, drugo je pa tudi občani, to je problematika neurejene javne poti na Štjaku. To bote hitro zaznali, že pan ga vedno poznato. Na omenjeno pot je vezanih 7 uporabnikov, oziroma so lastnikov parcel. Eden lastnikov parcele pa ureditvi javne poti nasprotuje, čeprav jo uporablja. Občina Sežanja je maja 23 s pozivom lastnika odločila pristopi k urejenju javne poti, vendar se je na to premislila za obložitev, da je spor na sodišču. Med temi dvemi, med njimi osebami, fizičnim osebi so nekje na sodišču.
ureditev javne poti, ki jo mora urediti občina Sežana po odloku iz leta 2011, jaz mislim, da je za občino zavezujoč. Moje vprašanje bi bilo, zakaj je občina Sežana in njene strokovne službe ne spoštujejo veljavnih odlokov, ki so jih same predlagale in sprejele, in kdaj bo občina Sežana pričela urediti javne poti po smernicah, ki jih občinam, ki jih je občinam dalo Ministrstvo za infrastrukturo, marca 23. Hvala. To je vse. Zdaj, če prav razume, je tu ta Večko in Pirjec, ja, ok, bomo dali odgovor. Ni lih je... Samo občani, torej krajani Štjaka sem bil, bomo... Ok, bomo dali odgovor. Hvala za besedo. Jaz tisto na podlagi enega vprašanja občana iz Sežane sprašujem, za to električno polnilnico pri stadionu, tam v Sežani. Kaj je s to električno polnilnico za vozila, ki ne deluje in če ste v kakšnih dogovorih, da bo nekdo drugi prevzel to polnilnico in da bo delovala, spravi ta, ki sprašuje, ima električno avto. Ne? Zato, evo, to je eno vprašanje tako, da polnilnica eno leto tam stoji neoperativna, tako da mislim, da je res čas poiskati novega ali najemnika, kdo bo nekdo tu prevzel to polnilnico. Mislim, da se bo res, bi se najdu kakšen, no, ki bi prevzel kakšen drugo podjetje. Pol pa je druga moja je pobuda. Imeli so na podlagi tega, da sem jaz pred kakšno sejo nazaj dal pobudo, da se uredi parkirni režim pri enoti Lehte, vrtca Lehte. Se je zdaj pač na podlagi tega se je kar malo začelo iskriti v tistemu naselju. Ne? V zadnjih dneh je prišlo do tega, da so občinsko redarstvo pač malo pozvalo te lastnike sam z opozorilom, ne s kaznjo, ampak z opozorilom se jim dalo na avte, da se tam ne parkirajo ta, bom rekel, kombi in ta tovorna vozila. In zdaj se te ljudje seveda evo, sprašujo, kam pa ne parkiramo te vozila, kar ni urejeno tu v Sežani. Odgovor je ta, da v Sežani je urejeno parkiranje teh tovornih vozil in kombijev in ne vem, kamperjev na terminalu. Na terminalu, kolikor sem tako seznanjen, je ne vem, plačljivo, ba je 15 evrov na dan, če to drži, nisem pa preveril. In na podlagi tega, da vemo, kakšna je zakonodaja, da morajo imeti vsi, ko imajo neko obrt in kombije, ne, začnejo z enim kombijem in ta kombi še uspejo parkirati doma, recimo, ne, pol pa se rase podjetje in imajo, ne vem, tri kombije, štiri in te kombije pač ne morajo mogoče več parkirati na svoja parkirišča ali na svojem območju, kamor imajo registrirano podjetje in pol jih puščajo na javnih površinah, ne, se pravi na javnih parkiriščih in ovirajo pešce in tako naprej, mrskej. Zdaj moja pobuda iz tega izhaja, ali bi bilo možno preveriti, da je v Sežani kakšno tako parkirno mesto, recimo v bližini Lenivca, na Lenivcu nekje, kamor bi lahko ta vozila, te delavci oziroma zaposleni na teh podjetjih parkirali tam, seveda z dovolilnicami in jaz sem tle kar na glas povem plačljivimi dovolilnici, ne, dovolilnicami, da bi tudi občina nekaj od tega imela in recimo, da je tam na Lenivcu, ko tam je dosti teh v tem delu spalnega naselja teh blokov je dosti zvečer teh kombijev parkiranih, ne, da bi nekje tam v bližini pustili, da ne bi to pol na terminali puščili, kar nobenega tam ne pušča in hodil peš pol gor. In recimo v prihodnosti na tem urejenem makadamskem parkirišču, ki je nasproti enot vrtca Lehte, tle pa krožišču s Stankonjem, je zdaj to urejeno parkirišče, mogoče bi tam tudi v prihodnosti nekaj uredili na tak način, da se bi ta vozila parkirala nekje. To je ena taka pobuda, zato kar dobivamo zdaj res dosti vroče krvi smo naredili med temi lastniki teh kamperjev, kombijev in teh vozil, da nekje parkira v Sežani in potem se pušča povsod. Tretja moja pobuda oziroma vprašanje pa je vezano na sredstva za delovanje svetniških skupin in kot veste pač imamo svetniki oziroma svetniške skupine dodeljena neka sredstva, s katerimi razpolagamo, recimo, za neko razne zadeve in tu recimo pride v poštev kakšne take evidentirne potreb občanov in ne vem, karkoli tazga. Niso pa te sredstva, da bi jih lahko koristili recimo za neka, če se jaz
kot ko sem samostojni svetnik, če se odločim, da ne bi imel nekih evidentiranja nekih potreb občanov in tako naprej, lani sem to izpeljal, in bi jaz sredstva namenil, zdaj kar rečem, ne vem, za nakup dodatnih košov za smeti po Sežani. Kakšna je opcija, ker sem slišal, da v preteklosti so ta sredstva lahko šla tudi za take materialne zadeve, da jih lahko svetnik odstopal, ali pa svetniška skupina, da se pa to ne da več. Zato me zanima, če bi to se lahko v prihodnosti tudi uredilo, da je ta poraba sredstev širše smatrana, zakaj vse se lahko uporablja, ne pa samo osko, ker pol, sploh jaz, če sem samostojni kandidat, samostojni svetnik, pač moram kar dosti vložiti energije, da neki naredim neke take evidentirane potreb občanov. Evo, to je to. Hvala. Bo, pripravljeni. Ma mislim, da ni tako lahko tudi v odloku proračunov so omejite in to niso sredstva, ki so namenjena, bom rekel, da razpolaga vsak z njimi, kot rečem, so za določene namene, ki so namenjeni delovanju svetniških skupin, nematerialnih dobrin posameznikov, ki so člani občinskega sveta. Ja, če lahko, pardon, pripravljeni. Vsi smo se po tej temi že pogovarjali, ne? Ja. Torej, če se občinski svetnik tam sredstvom odpove, grejo potem v proračun, ampak svetnik, tako je mnenje ministrstva, ne more odločati, za kakšen namen se bo ta sredstva porablja. Tu je potem stvar župana oziroma tudi lahko rebalansa proračuna. Okay. A se motim, da je to bilo pred kakšnem mandatem bilo drugače urejeno? Ne. Jaz mislim, če se dobro spomnimo, smo samo enkrat svetniške skupine namenjali denar v humanitarne... Ja. Takrat v času COVID-a ste se odpovedali, ampak takrat je bila podlaga poseben zakon, ki je omogočal, da so lahko šle sredstva za te namene. In mislim... Za poplave je bil zakon in... Tudi v COVID-u, ampak je bila spet naravna nesreča oziroma nalezljiva bolezen, kar zakon v teh primerih omogoča. Medtem, kadar je pa stanje normalno, se pa tu ne da, ne, ker sredstva svetniških skupin so strogo namenska sredstva. Ne? In zdaj, če se vi njem odpoveste, potem o namembnosti odloča župan oziroma občinski svet z sprejemom rebalansa proračuna. Ne pa, da bi občinski svetnik, ki se sredstvom odpove, imel pravico predlagati oziroma odločati, kam se ta sredstva dajo. Tako. Ok. Hvala lepa. Milan Škopin. Hvala za besedo. Vprašanje moje je, da pred letom in pol približno sem dal eno pobudo, da se uredi oziroma da se vidi, kakšna možnost je glede oddajnika z mobitel za veliki dol. Zdaj še na tej točki ni še vedno nič, ne, oziroma isto kot takrat, me zanima, kako gre zadeva naprej. To je ena. In druga je, bi pa ob tej priliki pohvalil ob priliki požara, ki sem ga imel v poslovnih prostorih, za zelo hiter prihod gasilske enote iz ZGRS Sežana in pa tudi prostovoljnega gasilskega društva in tudi za zelo korektno, bi rekel, gašenje, mislim korektno, strokovno gašenje, da je, bi rekel, škoda bila, bi rekel, kljub temu, da je bila škoda, da je bila, bi bila lahko bistveno večja, če ne bi bilo tako strokovno in hitro ukrepanje. Hvala. Hvala lepa. Ja, bomo pripravili pisni odgovor, kar nekaj dela je tu. Zdaj, kolikor sem jaz, seznanjen je zaplet pri tistem, pri točki, ker je ugotovljena najbolj optimalna točka na enemu kantelabru napetostnega voda in je zdaj stvar dogovora med Stelkomom in Telekomom oziroma tam so rekli, oziroma Elektroprimorska so rekli, ja, ok, mi lahko damo ta stebr, namenjamo, da se gor montira oddajnik, vendar je treba narediti statiko stebra. Statiko stebra mi kot elektro združevalci tega sistema ne bomo delili, zdaj neha naredi tu Stelkom. Stelkom rekel, mi tega namo delili, neha naredi Telekom. Telekom rekel, tu se zdaj tu vleče, je pa tu oddajnik, ki bi pokrival tako veliki dol, kot tudi del Pliskovce.
se pogovarjamo in tam se išče že rezervna lokacija, tudi jaz sem poklical na Telekom, Telekom išče rezervno lokacijo na vodnem stolpu, ki bi delno razbrnil, tako dobrega signala ne bo, ampak vsej delno bo lahko rešil vsej veliki dol z signalom. Tako da dela se na temu, je pa res, da konc koncu moramo stremeti k temu, da bo rezultat signal, ne pa količina dela, ki je narejena za to, da mu prši do signala. Bi pa tudi jaz rekel, ja, jaz večkrat rečem, tako kot se rekel tudi, jaz sem mi tako župan izpostavil, da kar se tiče gasilcev, smo mi najboljši v Sloveniji. In se vidi rezultate in zato so tudi povabljeni povsod in se kar veliko vlaga tudi v te zadeve, ampak z res namenom no, te varnosti. Tako da jaz mislim, da tudi ta izgradnja gasilskega doma je lahko en naš doprinos k temu, da jih ne samo hvalimo z besedami, ampak da jim omogočimo tudi prostore še za nadaljni razvoj. Tako da verjamem, da imamo vsi tu pred sabo. Še kdo? Če ni, potem zaključujem 14. sejo in se vam zahvaljujem za sodelovanje.